Grozote holokausta so se dogajale tudi na slovenskem, preživela je le peščica slovenskih judov. V centru judovske kulturne dediščine, sinegoga Maribor in mednarodnem kulturnem centru Smajla Festiča se zato danes, na dan, ko so se leta 1944 začele množične deportacije judov iz prekmorja v nacistična taborišča, spominjajo tudi slovenskih žrtev holokausta. Več, Franja Pišmoht. V Sloveniji je pred aprilsko okupacijo živelo 820 judov, dobra polovica v prekmurju. Večina je končala v Auschwitzu ob velikih deportacijah in uničenju mađarskih judov. Žal je večina slovenskih judov v taboriščih izgubila tudi svoje življenje, tako da se jih je iz taborišč po drugi svetovni vojni vrnila le peščica, pa še od te peščice potem, kar precej judov tudi zlasti leta 1948 emigriralo. Večinoma v Izraelu, pričevanje preživelih prikmorskih judov, so zbrana v knjigi Boja na Zantravcu, Vladekova pot unesnano. Po potih koncentracijskih taborišč pa nas vodi virtualni vodnik Mihajla Toša, zdaj z vsebinsko nadgradnjo. Da je eden izmed glavnih arhitektov holokausta bil naše gore list od Dilo Gloeboviča, človek, katerega oči je bil slovenec iz Tržiča, nacistični lik z vzdelkom Globus je tisti, ki je dejansko. Ta obskurna uničevalna taborišča nekako zasnoval in realiziral. Da je danes kapitalizem, sodobni nacizem in fašizem, pa z ilustracijami in pesmimi upozorja Zlato Kraljič. Velike korporacije iste stvari delajo kot je delo, del, del, delo Nemčija v drugi svetovni vojni. Ljudje so zdaj novodobni, sužni, ni več svobodnega človeka. Usvarilo, da se zgodovina ne ponovi, so prizadevanja, da bi 26. april razglasili za nacionalni dan spomina na slovenske žrtve holokausta.